Gapu smo pomagali postaviti e-commerce taktike v, v treh državah. Kakšne smo rezultate dosegali? Ja, kaj smo pravzaprav naredili, je 12 retention taktik v zelo kratkem času, rečemo pol leta. Dinamično smo prilagajali spletno stran, pa smo personalizirali newsletter, osebna priporočila stojala na spletni strani. Skoraj 50%, malo manj kot 50% več aktivnih kupcev je bilo v teh šestih mesecih. 15% se je povečal povprečna vrednost naročila. E-mail, ko jih odpirajo, so se povečali za skoraj 5%. Kar 46% strank v odhajanju, se pravi, so rekli tiste, ki grejo, smo uspeli pridobiti nazaj. Ko to je bilo v prvih res šestih mesecih, zdaj, ko se to dalj časa uporablja, so rezultati še boljši, ampak evo en tak pregled, kaj smo res lahko naredili.